Lepo zdrav iz MusicMaxa, moje ime je Marko. Danas bi vam rad povedal par besed o Fishmanovih čuvalcih. Rad bi vam predstavil čuvalce za akustiko Fishman in sicer njihovo serijo Loudbox. Z mano je Loudbox Mini, to je najmanjši predstavnik, 60 W moči premore, ima dva zvočnika, 6,5-inčni nizkotonec in 1-inčni visokotonec, ter zelo kompaktno težo 8 kg, kar je odlično za igranja, za prenašanje na vaje in podobno. Imamo dva kanala, se pravi prvi je instrumentalni, drugi je namenjen mikrofonu za petje oziroma tudi eventualno priklopu drugega inštrumenta. Odlično deluje z vsemi akustičnimi inštrumenti, se pravi ne samo kitara, nanj lahko priključimo tudi akustičen bas, violino, mandolino, karkoli je elektronskega, pač ozvočenega ali z mikrofonom ali prek magneta. Ima nastavitev, se pravi tripasovni equalizer z nizkimi toni, srednjimi toni in visokimi toni. Ter reverb. Na hitro da vam demonstriram še reverb, se pravi najprej suh zvok. Ter z efektom. Ter mogoče malo dodamo še korusa več. In imamo akustičen zvok. Na drugem kanalu, ki je namenjen mikrofonskem kablu, imamo se pravi nastavitev predojčevalca glasnosti, potem nizkih tonov, visokih tonov ter isto reverba za malo prostorske dimenzije ter master volume. Zadaj pa imamo izhod za priklop na mešalno mizo oziroma ozvočenje ali snemanje na domačem računalniku in lahko tudi izboljšamo precej zvok. Premore tudi auxiliary vhod, to pomeni, da lahko nanj priklopimo kakršenkoli predvajalnik glasbe, ali to računalnik, ali to MP3 predvajalnik, ali pa telefon in vadimo skupaj z skladbami.